danes smo se zbrali v Lugacu, en cel kup ljubiteljev italijanskih avtomobilov. Pot nas bo zapeljala tja do slovenske obale in meni je Alen prepustil, da se pelam z njegovim Fiat Unotom 1.1. Več vam bom o tem povedal med vožnjo, zdaj pa je čas za odhod in sicer klele pred lokalom je se kar nabrali ne par ljudi. Okay. Zdaj pa caj, da se še jaz udoben namestim v tale stroj. Evo. Čak, ključi. Domejo, da so pržgane. Rekords dol, desno, nazaj. Ok, nekaj je počelo, to je očitno dober znak. Sem pa tudi jaz pripravljen, da štartam s tole zverino, ki nima klime v zunje pa 500 stopinj. Servo nima. To je zabaven dan. Fiat Klub Slovenije je letos organiziral turno vožnjo, ki je potekala od Logatca do slovenske obale. Peljali smo se do Ajdovščine, skozi Štanjel, na grad Socerb in vse do Portoroža, v teh 143 km pa sem se jaz poznavil s to modro puščico. Evo, zdaj smo dobri štarter iz Logatca, naša prva postojanka je v Ajdovščini, kjer se bomo malo regrupirali, nekaj spil. Do takrat vam lahko mečkam več povem o tem Fiatu. Tole je Fiat Uno 1.1iE in ima neverjetnih 50 konjskih moči. Kar se res ne sliši velik, no tudi ni velik, ampak v te škatelci, ki tehta, dober, brez mene ene 700 kil, pa z mano tono pa pol, ne hecam se, oh fuck. V glavnem lahka zadevca je, tako da se teh 50 za normalno vožno niti ne pozna toliko zelo, da je to toliko malo, no. Proizvaja tak zanimiv zvok, evo. Ni obratomera, tako da ne vem, koliko obratov imam. Ja, se kar zadere. Bom jaz mečkan manjše obrate raj. Teli čudoviti cesti proti Ajdovščini. Power! Ta auto je bil izdelan leta 93, tudi en let mlajši od mene in se tudi kar solidno drži, nekje tam sva, nekje repotajo spredne vzmeti. Kar je nekaj začel piskat, bremze domnevam, drugače pa v redu. Zdaj je zamenil tudi par stvari v notranjosti, tili sedeži so zdaj bele barve, vratne panele je zamenil, vratne obloge. Ok, predo sem, prežvel sem to. Zdaj je zamenil tudi par stvari v notranjosti. Teli sedeži so novi, beli, zelo lepi, udobni. Zamenil je tudi obloge na vratih. Pa tale volan, Momo volan je nov. Tako mečkam bolj športen, dober oprijema. Tako da domnevam, da bi se zelo dobro obnesel tudi na dirkališču. Če ne drugega, bi bil glavna atrakcija, ki zgleda tako, kot zgleda. Zdaj se bližamo drugi postaji, tukaj v Dornberku. Zdaj smo šli čez reko Vipavo. Ok, 40 vozem, pa sem šel čez kanalizacijski jašek. Okay. To je drugač ful udobno. To je posebnost tega avtomobila, da ti da vedeti, da si še živ, da ima še hrbtenico, da ima še vedno diske v hrbtenjači, v hrbtenici. In moji so tako mečken vneti. Ok, vsaj vnetje še imam. Ja, še novosti. Alen mi je rekel, ne dajem tele šipe dol, ampak ker se baje ne dvigne. Ampak jaz sem jo vse endal dol in lej, gre nazaj gor. Sicer zelo ne trdo, tako da nam preveč, ampak dela. Alen kupil ta avto, je bil avto v mečkem slabšem stanju, zato je bilo potrebno sanirati vso rjo, komplet obnoviti, pa kompletno prebarvati. Tako da avto je zdaj v tej nori modri barvi, sedi na 15-colskih platiščih podjetja Borbet, v znaku imajo A, tako da avto zgleda zelo zanimiv tudi do zuni. Ta mali Fiat Uno je res nekaj posebenega. Je zabaven za pogledat, še bolj za vozat in v družbi, kot so Alen in druščina Fiat Kluba Slovenije, je celotna izkušnja še toliko bolj živahna.
navigacija, poglejmo. Ok. Mislim, da sem čez list zapelil, pa mi je trenico prepolovil. Po približno 6 urah smo se ostavili na velikem parkirišču v Portorožu in se vsi skupaj odpravili na kosilo. Dan preživeti v družbi tega unota me je spomnil na dejstvo, da resnično ne potrebujemo veliko za iskren nasmeh na obrazu.